jutro, živijo. Ne vem, kje ne začnem, današnji vlog bo spet malo drugačen in sicer ostajamo v Motniku. Tukaj se ta teden odvija Everesting, prireditev, ki smo jo prvič imeli že v lanskem letu in se je zelo dobro parila, tako da smo se odločili, da bomo letos ponovili. Da na krat povem za tiste, ki ne veste, za Everesting se je treba na en in isti hrib uspeti tokrat, da dosežemo višinsko razliko Mount Everesta. V Motniku to pomeni, da moramo iti 27-krat na Jasenik. Edino pravilo, ki pa je, je pa to, da vmes ne smemo spati. Se pravi, teoretično lahko hodimo 3 dni, če hočemo, samo vmes ne smemo spati. Popoldne nažalost ne bo, bom na štartu, potem grem pa z gasilsko mladino na tekmovanje, v krog povdne na enih pa prijem nazaj in se z Rexom pa malinco preklopimo Everestarjem. Spodaj sem naštimo sobo za tekmovalce, okrepčevalnica bo pa pri sosedih, ki so tudi glavni organizatorji. Zdaj pa šibam dol, ker čeprav slišim, sta Rok pa Miha že tukaj. Na štartu bo ta poleg njiju še moj brat Andrej, pa Motničana Niko in Alen. Ostali se pa pridružijo kasneje, tako ali tako se bo dogajalo do nedelje popoldne. To je to, Rex in Malinca, šibamo! Tekmovalci grejo gor že v osmič, mi dva malo pa ta prvi spon zaključen, tako da tole bo še dolga. Vodilne imamo tve, zdaj smo srečali, kjer spon, kjer spon. Sedmič. Svaka čak. Ja, ja. Vidva so trikrat poraba malo pauze, tako da te so res pripravljeni. Drvi kot put. Ura je 10.04 zjutri, Andrej je šel pa že na svoj zadnji 27. Everesting vzpon. Z Rexom mu greva malo naprot, pa da naredimo še par posnetkov.
preden nam obeži domov v Postojno. Mi pa šivamo dalje, Motnik se prebuja v novo jutro in bo še zanimivo. Dobrote, za Everesting, ja, hvala, hvala. Veter, kar se sicer Everestingu tudi pritiče, živamo dalje, rok ima pa tudi sam še dva vzpona do Mount Everesta. Lepa! Rok gre zdaj na zadnji vzpon, prav da je še lažji kot ta prv, mi z Rexom pa malincev ga pa spremljamo. Evo, počas prihajamo na vrh Everesta, 28. vzpon na naš jasovnik, gor ful piha, pa ful je redek zrak, ampak smo zmogli, tako da sam še malo, pa pa uživancija. Letos nas je spet na Lindič zajevo, ko je premal to naredil, ga nismo mogli pospremiti. Taparo je osvojo Everesting v Motnik, tako da je naplav za Lindič. Andreja, bravo! Jeeeeee! On je sam predstavljen, mi smo jih lahko izločil pokal, tako da je to to. Drugi, ko je osvojo drugo leto zapored, je Rok Postovič, je Titan. Bravo! Familija Slapnik, ko je osvojila Everesting. Lovro, največ, kaj si svojo, čestitam, naj, goli. Lovrec. Bravo. Neveriten boj pa bi je tudi sen Tit, ko je siguran naredil en velik Everesting sam, tako da tudi njemu snimo. Bravo. Bravo, majster. Bravo, majster, obadva. Drug let pride, izzivam še enkrat.
In velika hvala Montičankam, Montičanom, posebej v tem sklapniku Mihatu, ki ste dala idejo, da se Everesting odvija tudi v naših koncih, torej v občini Kamnik, v kraju Motnik. Hvala vsem tudi pohodnikom, letos je že prek 30, lansko leto prek 20 in tako naredite nekaj zase in tudi zato, da se Motnik na nek način razvija. Tako da, hvala ekipi in verjamem, da se vidimo tudi drugo leto. Hvala.